Poster, ne, niin no poster. A Zimriga kradem. Tiedin, mä tukee mie, tässä on Pigu Jennings, Harry Potter ja mai mei, tuina tamala. Tää nii mai mei, nalla kutsut Timu dati mei. Sabrao Timu pa Timu. Hei, čau, Alinka, tukee, kako ste? Dobrodošli nazaj. Tvar da ne pozabam, mogoče se zdi ful banalno, ampak meni osebno je to zele največji event v mojem življenju. Končno je naročen moj nov telefon. Kakor že veste ali pa še ne, v 3 mesecih so mi ukradli 2 telefona in sem bila zaradi tega rahlo depresivna nekaj časa, ampak zdaj sem čist preveč srečna, ker dobim novega in sicer tega lepikija. Komaj čakam, več bomo se slišali na Instagramu, hitrejša bom vsem, več bo storijo, več boste glasovali, več bo anket, vsega bo ful več, slikce bojo lepe. Druga stvar, dobila sem pošto. A sem lahko še bolj cute? Tak, vse sem to jaz, ne? Ali je kdo drug? Tvoje videe si pogledam najmanj 4-krat na dan, resno. Kako dobro, to pa še nekaj noter, se res. Voila. Ok, gremo v video. Ne rečem, vi ste glasovali, zglasovali ste tole. Petek 13. Skratko, če mi je sploh štos, če se vstavimo in pomislimo, kje se je vse to začelo, zakaj petek 13. Ok, se 13 je v naših glavah tako nesrečno, ampak zakaj? Gremo to zdaj razložiti, ker sem najdela zelo zanimive informacije. Gledamo na celo zadevo kar iz numerološkega vedika. Vidimo, da je številka 12 neke vrste polno, zaključena celota, 12 mesecev, 12 apostolov, 12 grških rimskih bogov. 13, ko po drugi strani pa lahko pa pogledamo kot nek negativ tega, nekaj, ki sledi in ko potem poruši ta ravnovesje. Naprimer, pa zadnje večerje, ne vem, če ste vedeli, ampak tisti apostol, Juda Iškariot, ki je izdal Jezusa, ki je Petelen trikrat za kikirikov je bil za mizo, mi vidimo sedeti 12 apostolov, 12 ljudi, ki je in potem 13 porušno ravnovesje, ker je to Juda Iškariot in sicer apostol, ki je izdal Jezusa. In potem še stvar, ki se navezuje na 13, je to, da ne bi bila to ženska številka. To nam ženskam ne bo všeč, ker je zelo preč poenostavljeno in zgodovinsko zastarelo. To ne bi povezovali s 13 ženskimi ciklusi, se pravi menstrualnimi ciklusi v letu, se pravi 13 x 28.364. In potem jasno tam v 14. stoletju, ker so se to spomnili, se to navezalo na čarovništvo in na neko hudičevo delo. Zelo podobno, kot pri zadnji večerji je ista stvar veljala za vikinge in sicer, če so imeli večerjo in da bi se bilo 12, je bilo vse super, če bi prišel 13, pa porušil ravnovesje in ziher je to prinesel nesrečo. Verjeli so tudi ta mit od božanstva in sicer, da ki jih je bilo 12 za mizo in so večerje je bilo vse v redu in ki je prišel 13, bog je bil to, kdo? Loki. In potem je Loki toliko zrušil ravnovesje in jih je toliko nastrojil en pro drugemu, da so se na koncu vsi pobili med sabo. Glede 13-ke pri starih egipčanih. Fora je bila pri njih, da so šli čez življenje čez 12 duhovnih stopenj. Ko so prišli do 13-ta, je to pomenilo posmrtno življenje. Se pravi, 13-ta stopna je bila po njihovi smrti, ker sicer so verjeli posmrtno življenje, ampak še zmeri asociacija na smrt. Gremo še na petek. To pa resno vsega že kar delač nazaj in sicer bejo 14. stoletje in sicer nasploh petek od takrat naprej že velja za nekaj nasploh negativnega, da takrat naj ne bi sklepali novih poslov, delali kakršnih koli velikih in manjših projektov, nasploh karkoli, od porok do sestankov, do finančnih sklepanj, takrat niso zaželeni, živožna je bila ogrožena. V Ameriki, naprimer, reš, ko vsi derajo trgovine, pa vse je ful znižano, no to je ta črni petek njihov, ki zdaj se že tukaj uveljavlja, ampak ok. Na nek način v bistvu samo pomeni neko negativo na finančnem trgu, se pravi, za njih je to minus, ker vse je toliko znižano, ampak redno pokrijejo s toliko množičenim obiskom ljudi. Na največjih teh petek 13. prelomec mislim, da bi se mogla zgoditi 1307, ko je Filip IV. Francoski kralj takrat dal usmrtiti oziroma na grmado zažgati ogromno templarjev, vitezov. Pač pa nasploh zgodovinsko in geografsko gledano je v petek se dogaja res nenormalno veliko smrtitev posod, ker nasploh velja za nek negativen dan povezan s smrtjo in takrat je bilo res veliko smrtitev, naprimer na giljotini. Gledal giljotino, se pravi, to je tam, kjer obešajo, je bilo tako, da je bilo na vrvi 13 vozlo in stopnic gor do giljotine, kjer se moš pač povzpeti, je bilo 13. In potem spet petek, tako kot številka 13, naj bi veljal za ženski dan, tako kot 13 za žensko številko in sicer naj bi izhajal iz boginje Freje, se pravi Frej Day, Friday, petek. Tudi v starem Rimu, je isto veljal petek za dan usmrtitu. Od tega, naprimer, pri Kitajcih pa velja obratno in sicer naj bi bil petek nekaj
Petek 13 je nekaj pozitivnega, nekaj, ker moraš poskušati nove stvari in naj bi imel več sreče. Dejansko obstaja fobija pred petkom 13, ki se imenuje Paraskavedekatriafobija. Mic drop. Po ljudskem izročilu naj bi bilo v petek 13. nepriporočeno strišt nohte in lase. Pa slučajno zanima, kako prekličeš so to nesrečo, ki naj bi te dolutila v petek 13. Je pa to tako, da greš 13-krat okoli lastne hiše. Pa v Italiji velja za nesrečen dan petek 17. Zato pa mene zanima. Če greš v Italijo kot slovensk, ker imaš načeloma nesrečen dan petek 13. in prideš v Italijo, a pa je zate velja italijansko ali slovensko? Bio, ljudje moji, ima 60 milijonov ljudi po tem svetu. S tem, da sta bila v mestu tudi ameriški predsednik Roosevelt in pa Napoleon. Slučajno zanima, kdo vse se je rodil na petek 13. Verjetno si poznate dvojčice Olsen, med drugimi pa zelo znan režiser grozljivk, kdo bi si mislil, in sicer Alfred Hitchcock. Pa še ena večja nesreča, ki se je zgodila na petek 13. je bil potop ladje Costa Concordia. Ladja se je potopila takrat, ki je imela na krovu 4000 ljudi. To se je pa zgodilo leta 2012. Kaj imamo vsi mi to praznoverje o petku 13. eden izmed večjih razlogov v tej novi, moderni dobi, ta film Petek 13. In sicer od Shauna Cunninghama. Leta 1980 je Shawn Cunningham naredil grozljivko, oziroma ustvaril to grozljivko, Petek 13., kjer je glaven protagonista Jason in ta Jason je bil zelo... Že kot otrok pohabljen, je imel nenavaden obraz in srce veliko večje. Medtem, ko so imeli drugi otroci, ti smo otroški po letnem kampu, kjer je bil tok manjše srce in so ga takrat izzivali in tudi fizično nadlegovali, tako da je na koncu pristal v tistem jezeru tam in potem on rata ta morilc, ki je zamaskirano hokejsko masko, tako da ta film je bil tok uspešen oziroma grozljivka, da je dobil potem 11 nadaljevanj, tako da itak vsi to poznamo noče. Z tekih, na primer, v zgodovini je zanimivo, da je njihov teden imel 13 dni in tudi pri njih to pomeni nekaj srečnega potem 13, ker je za njih tako kot naša nedelja, nekaj konec tedna, nek zaključek, nek sklep, finish. Ok, še to, če se zdi mogoče vse skupaj malo buta, se mogoče strinjam, ampak moraš vedeti, da to na ene stvari, sploh na finančne aspekte, ima kdaj res velik vpliv, ker, na primer, v Ameriki predvsem 80% stavb in ustanov nima, na primer, 13. nadstropja, 13. sob ni v bolnišnicah, v hotelih, potem 13. vrat včasih ni na letališčih, na glasbenih ploščah pa ni 13. singla, na primer, tako. Pa še to, če si slučajen mislil, da bo živel dolgo, zdravo in mirno življenje, si se zmotil, ker leta 2020 bo padel na Zemljo asteroid in sicer na petek 13. februarja? Ne, aprila, no v glavnem. Če zdaj ne bi dokazali, da bo to za las grešilo zemljo, bi se to zihar zgodil. Hvala, ki ste gledali, to je to za danes. Jaz sem ful uživala ob tem snemanju, ker so res zanimive informacije. Vaše nove briljantne ideje komentirajte od spodaj, jih bom lahko dala naprej na Instagram, kjer me followajte, da boste lahko glasovali, kaj naj naslednjič obravnavam. Aj, čau, mam!